pa dobila bon, pejte na take drugačne duhovne vaje, mi pa smo prej na duhovne vaje hodili odlično. Je bilo vedno fajn, tisti teden po duhovnih vajah je bilo super, pa pa obleči nazaj starega človeka, pa gremo spet vsak un dol, pa smo bili na istem. Zdaj, kaj se je res tlele zgodil, to je bil malo drugačen seminar. Prvo je bilo to, da so zakonca govorila, svete, jaz polna upanja bom kaj slišala in res, ne, tam je bilo tako povedan, tukaj le vam nekaj povemo, pa imate pa vidba eno uro čas in se o tem pogovarjata. Super, ne. Teme, same take življenjske. Prideva prvo uro, ne, po tistemu predavanju, on, vidiš jahter, nič od tistega, ni. Zdaj ima malo. Eno vprašanje dajva sam, no, sam enega. Ja, ti kar gor. Jaz govorim, a smo nekaj slišal? Pismo je poletno, vidiš. Kako bi mi našparali toga? Konc, jaz sem rekla nič. Ljubi Bog, mava se lušta, tako kot sem mu rekla, lej bazen, mi dva sva skup, njegovi so otroke že vzeli, krasno. In sem se čisto dala v solo, priznam, no. Pa pa po enem takem predavanju, ja, ko je on malo zaslišal, ki so vrednote, a ne, se vidite, ti imaš v glavi, ja, Bog, ja, žena, ja, otroci, potem pa služba. Če pa začneš to malo vrednotati, koliko časa Bogu, koliko časa ženi, koliko časa otrokom, koliko časa službi, ne, se slika malo obrne, ne. In pač meni je bilo to tako, ja, jasno, ne, nisem bila toliko obremenjena s tem, njega pa to sesul, kaj ga je sesul, ne vem, v glavnem, ko sem videla, pa šla po tistem predavanju dol do morja, se iz njega usul. Jaz ne vem, kaj se je zgodilo, ampak on je začel govoriti, povedal marske, kar tist trenutek vem, da sem bila, čist fertika, ne, ker res gne zanosati, tok je bruhal iz njega, ne. In tako, no, potem sva začela malo bolj aktivno na tistem seminarju sodelovati in je bilo tam tudi ogromno uporabnega, kako besede iz svetega pisma lahko preneseš direkt v življenje, ne, kako so tam navodila, ko se znajdeš v neki situaciji, kako si lahko s tem pomagaš. To mi je bilo eno spoznanje, drugo pa to, Sveti Duh. Jaz prej, ne, Oče, Sin, Sveti Duh. Sveti Duh mi je bil tako daleč. Nisem ga vedela vpletati, ne. Tam pa so nam predstavili, da je to pač komunikacija med nami, med Bogom samim že. To je približki, a ne, teh razlag. Ampak jaz sem to nekako tako razumela, da če ga bom poklicala, a ne, preden bom šla naprimer brati Sveto pismo, da mi bo pa kaj mogoče razloženo, jasno, ne vem, uporabno. Tako da, ko sva iz teh duhovnih vaj prišla, sem začela s pomočjo te besede med nami, ne vem, če poznate, ta revija, Božja beseda za vsak dan. Tam zjutraj, ja, zjutraj, ne, daj vstati pa to moja, to je bila pa druga, ne. Jaz sem imela tri majhne pokolce, zvečer si zmatram, da pred njimi zaspiš, zjutraj pa jaz nisem jutranji tip in spim, dokler spijo otroci, ima še kakšno minuto dlje. Tako da mi je bilo to kar tako malo, ne, tam ti rečejo, vzemte si zjutraj čas, v miru preberte, naredite si kotiček, to je vse super, ne, ampak jaz kot mlada mamica, jaz nisem vedela, kdaj to delam, danes si teh 5-10 minut časa za Boga vzamem. Ampak sem pa trmasta in sem rekla, da bom, vse en bom, in sem začela delati to, da sem otroke lahko dala jim nekaj zaigrati. Sem rekla, zdaj pa otroci, jaz bom za mi zabrala Sveto pismo na glas, vi lahko poslušate, sam takrat me ne moto, razen če res, ne vem, eno slabo, ali se upalih, kar tam je pokako, drugače me puste pri meru. No, in otroci so je malo čuje, mami gledajo, ne, pa so se igrali, in jaz sem brala Sveto pismo. In potem Jakob, moj ta drugi, pride enkrat do mene in reče, ampak mami, dober, ti bereš Sveto pismo, zakaj mami bereš Sveto pismo? Nisem jela, kaj njemu rečem, ne, rekla, le Jakob, zato, da nisem toliko tečna. Aha, v redu. Čez dve ure, ko je mami vpila na vas glas na njih, a ne, je vrleto, tako je še zdaj ga videl, mami, ne bit huda, pejdi brat Sveto pismo. Tako sem rekla, lej, če nič, mogoče to za življenje ostane, da je to ena izbed rešitev, ko je človek tečen, da se gre nekam pomiriti, ne.
da gre brati sveto pismo. Pa še malo si kaj drugega, ne. To, da jim na glas, ampak res so bili majhni, ne. Ne vem, tudi kakšno priliko, ki sem prebrala, ne, o izgubljenih drahmah ali pa da je nekomu olja zmanjkalo in pa smo bili farmaši in sliši to isto stvari in sredi evangelija, mami, tle je tudi olja zmanjkalo. Da, zanimivo, no. Je, se je, tako, bi rekel, obrestovala, ne vem. Tega ne delaš zdaj zato, da bi otroc, ne vem kaj, ne, hočem povedati, da on so te otroci malo zrastali, so najstniki, ne, in je zgodba malo drugačna, ne, že pridejo s kakšnimi konkretnimi vprašanji pa tako, no, ampak pot do tja je pa vsekakor bila zanimiva, pa se pravi, človek mora biti malo iznajdljiva, ne, tudi vi bote iznajdljivi, ne vem, v iskanju tistega, kar vam duhovno da nekaj, kar vam duhovno pomaga, da, da greste lažje skozi dan. Oh. No, takrat se je meni res, kot je rekla, malo svet obrnil na glavo, ker vrednot nisem poznal tako na ta način, kako se vrednotijo stvari, da se to da iz časom zmer. No, in to sem takrat prvič dojel. Me je pa nekako zaznamval, če vam lahko iz svetega pisma poznati, verjetno ste vsi iz svetega pisma, pa kaj me je zaznamvalo v tistem življenju. Meni so bili jahta, dobri avtomobili, te stvari so meni bile zelo blizu, ali pa sem si jih zelo želel. Jaz sem imel cilj, ko bom mi doporučena, bom pa to dosegel lahko. In seveda bilo vse v to smeren, ne več v najin zakon. Ne. Kar se namreč vidi, tole je pa iz drugo pismo Korinčanom, peto poglavje. Kar se namreč vidi, je začasno, kar pa se ne vidi, je večno. To pač jaz nisem takrat nič razumel. Vemo namreč tole, če razpade naša zemeljska hiša, ki je le šotor, imamo v nebesih zgradbo od Boga. Hišo, ki je niso naredile roke in je večna. Zato tudi v tem svojem stanju vzdihujemo in si želimo kar povrh obleči svoje bivališče, ki je iz nebes. Seveda le, če se izkažemo, da nismo goli, ko se slečemo. Dokler namreč živimo v tem šotoru, vzdihujemo in teži nas, ker se ne bi radi slekli, ampak bi se radi oblekli kar povrh. Jaz sem si to vedno predstavljal, kar povrh Kristusa obleči. Se pravi, mene še vedno navdihujejo jahte, avti, to. To je še vedno moj človek. Ministranska oblekca pa zelo fejst. Daš pa kar povrh Kristusa in te vsi vidijo, koliko si fejst. Jaz namreč sem živel to življenje, meseno življenje, v srednji šoli s svojimi sošolci, tiste revije gledal, ampak jaz sem vedel, da to nekaj ni dober. Ampak ko sem jaz prišel v cerku, sem se vseeno v ministransko oblekco oblekel in so ljudje rekli, koliko je fejs fant, ti si pa ful dober, ti boš pa duhovnik, ne? In to je tist boj v meni, se skozi bil. Sem dober, pa nisem dober, pa vem, da nisem dober. Ampak mi je bilo pa všeč, ko so me pa ljudje pohvalili. In to se je skozi bil v meni, ne? Šele zdaj vem, da lahko oblečem Kristusa še da, ko slečem starega človeka. Ne? Takrat sem jaz svoboden v tem življenju svojim. Ne moram biti dvojen skozi. Zelo rad igram to dvojno vlogo. Ne rad, težko jo igram. Nesrečen sem, kadar jo igram. Kadar spustim svoje, bi rekel sebe iz prestola, pa dam Jezusa, lažji sprejmem življenje, tist, kar mi je ponujen za tist dan. Ko sem prišel domov, sem se odločil, da bom vsak dan bral sveto pismo. Jaz imam službo ob 6. zjutraj se mi začne, takrat sem rekel, da se bom zbudil eno uro prej. In sem se zbudil eno uro prej in začel brati. Do takrat svetega pisma nisem dosti razumel. Ampak ko sem ga bral, sem imel pa sem prebral ta odlomek, pa potem še besedo med nami, tok, da sem nekak začel razumeti vse skupaj. Vedno pa prej pridi Sveti Duh, prej sem začel brati. In eno jutro se zbudim, glih tako, ne, in preberem pač tale psalam,
ki mi je dal nekako moč ali pa vodilo, od tega psalma naprej se je moje življenje spremenilo. Gospod je moja luč in moja rešitev, koga bi se moral bati. Gospod je trdnjava mojega življenja, pred kom bi moral trepetati. Namreč jaz sem hodil v službo in sem se bal svojega šefa. Ne? In klere mi je dal točno, zakaj bi se ti bal svojega šefa, če sem jaz tukaj kot šef nad šefi. Ne? In si rečeš, pa se res, ne? Glej, se on vodi karkoli, bo pa bo. In sem prišel v službo in sem šel do šefa in sem rekel, popoldanskega dela, ki mi ga zdaj nalagate, ne bom več upravljal. Ker ne zmoremo, ker jaz vidim, da moja družina šepa zaradi tega. In jaz sem se tam tresel pred šepom. Ne? Ampak nekako mi je dal to, kar sem zjutraj prebral in v molitvi do službe, a ne? Sem se toliko pogumil, da mi je to dal moč, da sem to izvedel.